Kolikor zemlje bova obhodila od 7 ure do poldneva, toliko bo tvojega, je štebrški grof pred več stoletji obljubil mojemu pra-pra-pra-pra-pra-dedu, ko mu je ta rešil utapljajočega se sina v bližnjem Tolmunu. Res sta hodila 5 ur in obhodila za cel grunt posesti. Za povrh ga je odrešil tlačanskih obveznosti in mu podaril pravice svobodnjaka. In njegovi vnuki bi na takavčevini v Podštebrku še danes tkali platno in svoj čas, če ne bi leta po drugi svetovni vojni preplavila naše dežele z novimi odrešitvami, novimi pravicami, pa tudi krivicami. Naša mami, zadnji tekavči otrok v družini Kotnik, zdaj na koncu te sage pije iz rešeta in je iz naprstnika in še meni se milostri, kadar zunanje strani tekavče ograde skoraj pravličnega praposestva se spogledujem z razpelom, ki so ga moji predniki iz roda v rod imenovali Bog bode varuh. O, ko bi mi zdaj živeli tam, sanjarim kdaj, in premišljam, ob kateri zid bi napeli marelična drevesa, kje bi imela zeliščni vrt, na katero mogočno smreko bi navesili novoletne lučke in kakšni imenitni pikniki bi bili pod velikim kozovcem. Čredo ovac bi preskakovali mladi kozlički, mandarinke bi racale med turškimi kokoškami, med in mleko bi se cedilo vse naokrog. Dej, Tanči, še tega, kar mamo, ne obvladamo, me hitro strezni Miki, ki komaj čaka na september, ko trava malo počasneje raste in je ni potrebno kar naprej kositi. Čas je mojemu milemu možu naklonjen. 1, 2, 3 je tu jesen, ki pa mene vsakič znova obdari s še večjimi norenji. Do konca dvomim vanjo. Morda je pa letos le ne bo sledila zima in bo sonce brez večjega počitka zažarelo v novo poletje. A letni časi se ne dajo. Pot, ki vodi do naše hiše, je zopet tlakovana s povoženimi jabolki in pijanimi osami. Tako so nadelane, da jim še večerno molitev nese po strani. Otožno pobrančavajo v mrak in me spominjajo na par let nazaj, ko je naše pleme komaj obvladalo vse to jesensko obilje. Takrat smo najprej prešteli vedra in gajbe. Aleš je strokovno ocenil. V 1 uro bo vse narejen. Ha, me pa res zanima, se je tomu namuznil Matija in potisnil roke še globje v žep. Že naše zgodne vstajanje je komentiral več kot primerno. Ko rano rani, ili je pek, ili budala. In nas dalje opazoval, ko se podimo pod širokimi krinolinami starih jablanj in jih z dolgimi palicami prašimo do zadnjih vej. Jaz sem z obiralom, katerega palica se teleskopsko daljša tja proti nebu, dobesedno šminkirala. Rdečelična jabolka so letela vse vprek. Še cesta se je vsakič, ko na obzorju ni bilo avtomobilov, spremenila v orjaško biljardno mizo. O, jabolk vam pa letos ne manjka, se nam je z bicikla smejal sosedov Janez. Mimo grede nam je zaupal svoj recept za pripravo jabolčnega kisa in pristavil. Ha, in kazarci jes, ha na dan, pa na kalu, pa si. Pa da se iz srca nasmeješ, da se organizem nekako raztegne. Tu je pus zdravja. Pa če nimaš kaj zapovedati, se pa zlaš. Aleš na vrhu drevesa je takoj sklenil. Tudi mi bomo naredili jabolčni kis, sej soka bo itak preveč. Miki pa je premišljeno dodal. Štrudel bi bila najboljša rešitev tegale problema. V času južine smo še vedno pobirali jabolka na vrtu. Gajbe, vedra, škatle, banje, košare in karkoli si jih lahko nabral več kot 10, vse je bilo že zdavnaj polno. Ko bi to videla naša mamuma. Pred 50 leti je bila prepričana, da je vrtnar prodal sadike parmene, carjevičev, delišesa in kaj vem kakšne imenitne sorte še. Čez 20 let so jablane končno prvič obrodile in skupaj z mamumo smo dočakali 3 bobovce, na vsakem drevesu 1. Zadnja leta pa so jablane dobesedno ponorele. Pa kaj bomo s toliko sadja, se je vsake toliko kdo vprašal. A se je v bližini že našel navdušenec in poparil sleherni dvom v koristnost dela. Do polnoči smo potem prali, mleli, stiskali, kuhali, precejali, pretakali in v rahlem špetiru naše bobovce spreminjali v nektar. Dolfe soka sploh ne prevreva. Kuhati je potrebno s termometrom. Dovolj je, da začneš sok šumeti, takrat ima 70 stopin, ne 80. Sok mora zavreti, če ne bo vrel kasneje.
Peter pravi, da s previsoko temperaturo uničeš tudi vse vitamine. Da ne bi kdo dodajal sladkorja. Gorilec ne sme biti pod sodom, bo tesnilo popustilo. Dolfe je zmeraj kuhal pod sodom. Prelivajte počasi, vse pluska naokrog. In zopet Miki z eno od svojih brigadirskih dni. Ko žuri, gubi na dostojanstvu. Divje sem ga pogledala, zopet zlila pol soka mimo in že smo se kregali okrog postopka kisanja. Sadno kašo se prelije z vodo in to je to. Ti kašo stres kuram, pravi kis se dela iz soka, z veho. 100 let smo stvari obvladovali, a zdaj pa kar nekaj novega. 100 let smo pili gnilobo, ne kis. Najprej anaerobno, potem aerobno. Ne, obratno. Meni je vse en, sem da ne bo potrebno spet črvov precejati iz kisa. Črvov? No, se vsega ti pa tudi ni treba povedati. Tudi vinske mušice se morajo razmnoževati. Pa ne na mojem okrožniku solate. Že zdavnaj se je stemnilo. 200 litrov, je slovesno oznanil Aleš, ko je vrtel zadnjo prešo. No, pa jih je 6 delal 12 ur za 20 000 dolarjev, to je 80 evrov, je še kanček slovesne je podal zaključni račun Miki, vesel, da ni k stroškom potrebno prišteti še nakupa novih posod, sodov in mlina. Čez en teden ne pa vse skupaj zavre, sem cinično pomislila na črni scenarij, ki se je že čez nekaj ur, ko smo vsi sladko spali, začel odvijati povsem po svoje. Ko je bil sod poln vročega soka in skrbno zalit s parafinom, se je tesnilo pipe odločilo popustiti in zjutraj so klet preplavljali tekoči darovi narave. Da ne bi začel spet s kakšno ekonomijo, sem posvarila Mikija, ki je na koncu jezika komaj zadržal nove račune. Samo to bi še vprašal, kdaj bomo popili 50 litrov bezgoga soka in 60 litrov groznega, ki se praši doma v kleti. In kaj bomo še s tisto tono jabolk, ki so ostala na drevju, ga je iskreno zanimalo. Letos je pač prestopno leto in je vsega v izobilju, sem se delala pametno, ko se je nebo nenadoma stemnilo in kar vzvalovalo. Nepregledna jata škorcev se je dvigala in spuščala proti Mirškemu vršiču, pa spet nazaj proti Javorču, ravno pravi čas, da sem zaključila. No vidiš, še škorcev je več kot druga leta. Takrat še nisem slutila, da so škorci očitno prisluhnili našemu tarnanju in nam sklenili pomagati pri spravilu pridelka. Krožili so od vasi do vasi in se uglašeno, skoraj načrtno, kot ena sama ptica roparica spuščali na sadovnjake. Že sem mislila, da so našo latifundijo spregledali, ko so se v živčnem ščebetu kot ogromen črn oblak ovesili na drevje in trto okrog hiše. Grozljivo, a sveta jeza me je okorajžila in parkrat sem udarila s pokrovom smetnjaka. Zdaj je izgledalo, da bodo v krempljih odnesli hišo z vrtom vred. Tako so usplali. Dvignili so se in leteča preproga je praznih klunov odjadrala proti blatni brezovici. Naša domačija s 3 jablanami in eno mačko vred, ki jo obhodim v 2 minutah in 126 koraki, je bila tako rešena. In potem smo jedli in pili in bili dobre volje in celo meni so dali piti, da imam še zdaj mokar jezik.